Pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Živijo z nami. Konec septembra je kinološko društvo Zagorje ob Savi imelo finalno tekmo v Agilityju in zato se nam je zdelo smiselno, da tokratno oddajo posvetimo njim, torej društvu in samemu Agilityju. Z mano je vodja Agility sekcije v Zagorju ob Savi, gospa Urška Mavec. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Povejte nam, kako deluje Zagorsko društvo, koliko časa že prirejate takšne tekmovanja? No, sama sekcija za Agility je prvo tekmovanje v Agilityju priredila leta 1994. Drugače je pa na splošno Agility v Slovenijo prišel konec 80-ih let in v začetku konec 80-ih v začetku 90-ih sta bili organizirani tudi prvi tekmi. Leta 98 pa je bilo Slovenija zaupana organizacija svetovnega prvenstva v Agilityju. Slovenski agilitaši tudi uspehe dosegajo zelo velike. Na splošno je pa Agility edina kinološko športna disciplina oziroma ena redkih, v katerih lahko sodelujejo tako psi z rodovniki kot tudi mešančki oziroma psi brez rodovnikov. Ima pa Agility tudi svoje kategorije oziroma velikostne stopnje. Ja, v Agilityju so psi razdeljeni glede na plečno višino do 35 v kategorijo small oziroma majhnih psov, do 43, od 35 do 43 v kategorijo medium, srednje veliki psi, nad plečno višino 43 cm pa so veliki psi. Na splošno so potem razdeljeni v tri težavnostne kategorije. V A1 so začetniki, v bistvu ko začneš s tekmami, si v kategoriji A1, potem lahko napreduješ v A2 in še na najvišjo stopnjo A3. Uh-huh. Kakšen je kriterij, da nekdo s svojim psom napreduje iz A1 v A2? V A1 moraš imeti tri čiste teke, brez tehničnih napak, brez dodatnih časovnih pribitkov, pri dveh različnih sodnikih, da lahko napreduješ v A2. Iz A2 v A3 moraš imeti pa v enem teku, agility teku, moraš biti med prvimi tremi, pa tudi čisti tek mora biti. Kolt in Martina nam bosta pokazala, kako se pravilno premaguje gugalnica. Kolt je s prednjimi tacami se dotaknil prve zelene površine in potem se mora še kuža dotakniti z enimi od štirih tac zadnje površine zelene. Tole je palisada. Veljajo ista pravila kot za gugalnico. Kuža se mora s enimi od štirih tac dotakniti tako vhoda na oviro kot izhoda iz ovire. Tole je preskok. Glede na višinsko kategorijo psa je tudi različna višina preskokov. Kolt je v kategoriji large psov, velikih psov, kjer je višina v A1 55, v višjih kategorijah je pa 60 cm. Tole je pa slalom, sestavljen iz 12 palc. Izredno pomembno je, da kuža vedno ima prvo palco na svoji levi strani. Tole je tunel, togi tunel. Različno število jih je, različno so obrnjeni. Pes gre noter in pride pri drugi luknji ven. Če pride pri isti luknji ven, je pač kaznovan s 5 kazenskimi točkami. Tale ovira je most, tudi to je ena izmed conskih ovir, pri kateri je seveda pomembno, da je kuža na prvem zelenem polju z enim od štirih tac in tudi na drugem na koncu. Se te prikazane ovire uporablja naenkrat? Ne, sodnik sam izbere, katere ovire bo uporabil in koliko.
Pri preskokih je tam vsaj 7 naj bi jih bilo. Potem vse skupaj je ponavadi tam med 15 in 22 ovir, odvisno pač od zahtevnosti, od samega nivoja zahtevnosti. V enem teku se dodajo conske ovire, tisto, kar smo prej videli, most, palisado, gugalnico. Tuneli so v obeh tekih, prav tako preskoki, guma, pač sodnik si izbere, kar se mu zdi za tisti dan, za tisto tekmo najboljše. Kateri člani pa so danes z nami? Danes so z nami Branko, Nataša, Maja, potem Martina. Malce kasneje se nam bo, upam, pridružila še Janja, če bo zdravje dopuščalo, da bo prišla, pa moja malenkost. Zdajma gor. To. Ajde, okrog. Ajde, ajde, zgrema, slavo. Ajde, daj, starino. Daj. Noter. Zdajma gor. Gor. To. Gor, okrog. Naprej, hop. Moje ime je Nataša, tole pa Eli. Kateri pas me, Eli? Papilon, metulček. Koliko časa sta že skupaj pri Agilityju? Eli stara 2,5 leta, začeli smo, ki je bila 15 mesto, tole je bila v bistvu najena prva sezona. To se pravi, tekmujemo eno sezono. In kakšni so kaj uspehi? Ja, kaj pridna je, no. V pokalnem prvenstvu Slovenije smo bile v skupnem druge. Če ne tako po tekmah, pa kakor je. Tudi zmagale smo že, zdaj v Hrušici, v Celju smo bile tretje, če ne pa tako, no. In uživa v takšnih tekmovanjih? Ja, čist noter pade. V glavnem, vid samo vire pa mene in lepo sledi, no. Pa tudi tako je sama igra. Je vid tudi naprimer tlele sam žogca. Imamo pa Janjo in Koli, ne? Ja, Koli, to je moja psička Koli. Decembra bo stara 3 leta. Z Agilityjem se ukvarja že odkar sem jo dobila. Sicer je bila kupljena kot kuža za dnevno sobo, ampak zelo uživa v tem, jaz pa tudi, no. V kateri kategoriji nastopata? Mi smo v kategoriji A2 Small. Tako da prestop smo naredili z letošnjim letom. Letošnje leto tudi rezultati niso tako blesteči, kot so bili lansko leto. Ampak vseeno, se zabavamo vsako tekmo posebej. Na zagorski tekmi sta bili pa na katerem mestu? 2-krat so bili diskvalificirani. Tudi to se včasih zgodi, ampak največja poanta je v tem, da tudi če je kuža diskvalificiran, je važno, kako se pelje do tiste ovire, na kateri je bil diskvalificiran in je bila super. No, krasno. Na naslednji tekmi bo pa gotovo že veliko bolje. Ja, seveda, cel mes smo bile v letošnji sezoni tudi enkrat druge, pa parkrat smo bile četrte, tako da je kar, vse so lepi rezultati, ampak se pa pozna, da je težnostna stopnja pa zdaj kategorije više pač. Seveda, še veliko uspeha vam želimo. Hvala lepa. Hop, koli. Gremo gor. Hop, zalem. Ajde, šibi. Bravo, šibi noter. Koli. Kako? Amo hop. Namo hop. Hajde, sebi hop. Ja, gremo ven. Ja, zup.
Kako ime vaš kuška? To je psička, moja psička je Zoja, je pas me coton de Tulear. Mi dve sva se začele z agilitem ukvarjati, zato ker je bila kot mladička mala hiperaktivna bombica in so mi v mali šoli svetovali, da pač nekje koristno porabim njeno energijo. Všeč je bilo njej tako in meni pa seveda tudi. In kako ste nastopili na zadnjem tekmovanju? Na zadnjem tekmovanju v Zagorju, tem uradnem tekmovanju, smo bili zelo uspešni, se nam je končno po vseh letih truda uspešno vse zložilo, tako da smo bile tretje. Malce smo imeli sreče, ker so drugi delali tudi napake, se nismo najhitrejši, ampak vse je bilo treba dvakrat do cilja priti. A ne? V Ljubljani je bila pa dobrodelna tekma v Zavetišču, kjer smo zbirali prispevke za zapuščene živali. Tam je bilo pa pomembno nekako si hiter, ampak kako si natančen. Nama je čudežno uspel tek, popolnoma brez napak, tako da smo uspeli zmagati. Krasno, čestitamo. Je pa v najmanjši kategoriji. Ja, tako je, pri smolčkih je. Ajde. Tulej imamo pa Majo in pa? Ja. Pana. In katere pasme je pan? Pan je s pasme Šicu in star 8 let. Koliko časa pa sta že pri agilitiju? Tudi nekje tam 8 let začela, smo tam približno 6 meseci. Sedaj je že med veterani, se pravi ima nižje ovire, tako da je za njega malo lažje. Ko pa sta nastopila v Zagorju? V Zagorju smo bila prva, sicer pač smo edina v veteranih smol, ker ni toliko kuškov, tako da pač odlično se odrezal, odtekal brez napak. Jaz sem bila ful zadovoljna z njim, vesela sem, da še pri tolikih letih pač še vedno teče z veseljem, tako da meni je bilo fajno. In tudi zdravje mu še kar dobro služi. Ja, brez problemov. Vam želimo še tudi naprej tako. Hvala. Martina in Colt. Katere pasme je Colt? Colt je avstralski ovčar, star je 2 leti. Sva, mislim, da najmlajša člana sekcije, ker sva ravno začela dobro, oziroma no, lansko leto, tako da sva še začetnika. Nastopata pa v kateri kategoriji? A1, large, zato ker sva šele začela. No. Zdaj sva bila tudi na prvi tekmi kome, tako da. In kako sta se odrezala? Odlično. V redu, ja, kuža je presenetil, gledal je mene vodnika in tako da sem zelo zadovoljna. Je kaj težav s krotenjem njegove energije ali to izrazi šele pri agilitiju? Ja, je izredno tak hiper kuža, no. Zato je tudi agiliti dober za njega, ker ga fino zmatram in edin res po agilitiju ali pa ko sva ovce pasla, no, da pade dol in da mir in se zanspi. Drugače pa nači. Torej bi priporočali tudi podobnim psom oziroma energičnim psom takšno vrsto? Ja, definitivno. Kuža je prej tudi treniral poslušnost, no, tam se je dolgo časo, tako da zaradi tega sva se tudi potem odločila, da grava na agility, tukaj pa uživa na polno. Jaz pa tudi. No, krasno. Najlepša hvala. Prosim. We'll be right back.
koncu bi spregovorili še nekaj besed z predsednikom društva, gospodom Alojzom Klančišarjem. Povejte nam, koliko časa že deluje društvo, katere sekcije so del društva? Drugo leto bomo praznovali 40. obletnico ustanovitve društva, tako da se pravi, da že kar lepo, skoraj pol stoletja delujemo. No, pred parimi leti smo pa ustanovili v društvu sekcije panoge dejavnosti, in sicer sekcijo za reševalne pse, sekcijo za agility in pa komisijo za šolanje. V letošnjem letu se je pa že interes pokazal, da bi še sekcijo po vsej verjetnosti za pse prinašalce, prinašanje predmetov in pa rally obedience. Načrtujemo, ali bomo v zimskem času ali v spomladanskem terminu ta prikaz naredili in potem razpisali tudi tečaj za to, in koliko bojo interesenti, bomo tudi še dodatno ustanovili kakšno novo sekcijo. Kako ste zadovoljni s številom članov? Ja, naše članstvo se giblje tam okrog 100 članov, vendar nekateri pridejo, nekateri odidejo. Lahko bi rekel, nekje od 50 do 60 nas je stalnih, saj teh zadnjih 20-25 let, kar sem jaz v bistvu v tem društvu. V zadnjih 2-3 letih je pa opazen porast mladih, ne samo iz Zagorske občine, ampak tudi iz Litije, Trbovlje in pa Hrastnika. Kako ste zadovoljni z obiskom tekmovanja, ki je bil Agility konec septembra? Ja, Agility je v našem društvu in pa v občini Zagorje postal kar tradicionalen. Tudi za letošnjo tekmo, tako spomladansko kot zdaj v jeseni, zaključno, smo kinološko zvezo in strokovni kadar zadovoljili, tako da po vsej verjetnosti bomo drugo leto tudi imeli. Z samo udeležbo in pa iz organiziranosti sem zelo zadovoljen, logično pa še občani Zagorja to niso sprejeli kot neko zagorsko prireditev, ampak upam, da to bo. V drugo leto, ko bomo obeleževali 40. obletnico, bomo naše panoge in pa kinološke dejavnosti poskušali še bolj približati in pa prikazati občanom Zasavja. Predstavljamo vam transporterje za pse in muce. Kot vidite, so na voljo v različnih velikostih. Na vrhu je predal za dokumente, razne priboljške. Potem je tukaj tudi izvlečen ročaj za lažji transport. Zraven pripadajo tudi kolesa, ki se namontirajo na dno transporterja za lažje transport. Potem je tukaj tudi druga možnost varnosti v avtomobilu, in sicer z oprsnico in varnostnim pasom. Oprsnico damo na psa, nato s tem pripnemo oprsnico, z drugim delom ga pa pripnemo v varnostni pas. Tako je pes varen na cesti ob morebitnem zaviranju. Imamo tudi manjše transporterje, pri katerih je zgoraj zareza za varnostni pas, da ostane transporter v avtomobilu na svojem mestu ob morebitnem zaviranju. Odpira se od spredaj, lahko tudi iz vrha. Oglasite se v naši trgovini in pomagali vam bomo izbrati pravi transporter za vašega ljubljenčka. Smo že pri našem sponzorju in na vrsti je nagradno žrebanje. Pomagal mi bo mali pomočnik. Živjo, kako ti je ime? Nik. Pozdravljen, Nik. Izžrebala bova tri nagrajence, ki so pravilno odgovorili na nagradno vprašanje, ki pa je bilo, kje se nahaja trgovina Boldi. Pravilni odgovor je seveda na Izlakah. Nik, kar prosim, da izžrebaš prvega nagrajenca. Hvala lepa. Prva nagrajenka je Marjeta Hribar, trg Pohorskega bataljona 1B, 1412, Kisovec. Prva izžrebana prejme bon v vrednosti 20 evrov. Drugo izžrebani bo prejel bon v vrednosti 10 evrov. Hvala lepa. Drugo izžrebana je Nada Mak, Klek 11, 1420, Trbovlje.
In še tretje je žrebanega. Prosim, Nik, če še enega izžrebaš, ki bo pa prijel praktično nagrado v višini 5 evrov iz trgovine Buldi, prav tako. Tretja pa je Mojca Hubman, Grča 26431 do pri Hrastniku. Takole še pokažemo. Sedaj pa še novo nagradno vprašanje, ki pa se glasi, katero znamko pasje briketirane hrane dobite v trgovini Buldi? Imate dve možnosti. Je to Ortin ali Viskas? Dobro premislite in pošljite odgovore do naslednje oddaje. In sicer na naslov ETV, Loke pri Zagorju 22, 1412 Kisovec ali pa kar po elektronski pošti etv@elektroprom.si.